Tur 202. Lepo pozdravljeni, Kasper Asgreen je zmagovalec 18. etape in tako je eni največjih ekip v pelotonu zagotovil prvo etapno zmago na letošnjem turu. Vsi so pričakovali ciljni sprint, razlika do ubežnikov ni bila velika, vse skozi se je zmanjševala, toda peloton s sprinterskimi vlaki je prišel 40 metrov za Dancem v cilj. O etapi in seveda tudi o razpletu tura, o dogajanju v zadnjih etapah bomo govorili s selektorjem ženske reprezentance Gorazdom Penkom. Lepo zdrav, Gorazd. Lepo zdrav tudi vam in seveda vsem poslušalcem. Štirje smo znova skupaj danes, Luka Dolar je na prizorišču. Živjo, Luka. Živjo, lepo zdrav. In kot vcele je z nami tudi Igor Tominec. Hej, Igor. Živjo. Moje ime je Luka Petrič. Kolesarski podcast Vala 202. Gorazd, najprej čestitke za rojstni dan. Najlepša hvala. Ste že kaj praznovali? Čeprav se ne spomnim svojega rojstnega dneva, če me drugi ne spomnijo. Sej si predstavljam, da ko nisi otrok več, se mi zdi, da samo takrat ob kakšnih okroglih obletnicah res nekaj prazničnega naredimo, sicer pa kar navaden dan gre mimo, ne? Ne, res je, popolnoma enako tudi pri meni danes doma. Vaš pogled na razplet etape, vse skozi se je zdelo, da bo glavnina ujela ubežnike, ampak ji ni uspelo, ne? Ja, na srečo se zgodijo tudi taki pobegi, ki popestrijo take, lahko bi rekel, neke vrste dolgočasne etape, kajti že naprej se pričakuje skupinski sprint, vendar tisti, ki ima pogum, tisti, ki je hraber, tisti, ki poskusi, veliko krat jim seveda ne uspe, vendar jim na srečo tudi uspeva, tako da je bila današnja etapa oziroma zadnjih 20-30 km, ko so se nekako vsi pribudili in pritiskali na pedala do svojih maksimalnih moči, tako tisti spredaj kot tisti zadaj, na reku vajo delavci v večjih ekip. In na srečo je bil pobeg uspešen in bilo je prav zanimivo tudi meni pogledati zadnje kilometre. So pa na nek način seveda ubežniki malo peljali na limance od začetka celotno skupino, v grupi so verjetno mislili, da jih bojo na koncu z lahkoto ujeli, vendar so tudi ubežniki na začetku nekoliko varčevali in kalkulirali z močjo. In zato so tudi prihranili toliko moči za stan zaključek zadnjih 30-40 km. Ker zanimivo je bilo to, da razlika sploh ni bila tako velika, ne? Ni niti zrasla veliko nad minuto. Ja, razlika je bila večinoma taka, da jih ponovadi ujamejo v zadnjih 10-15 km. Vendar, ker je to že zadnji teden, ker so po obrazih videno že vsi zelo izmučeni, nikoli ne veš, in tisti pogumni v bistvu v takih situacijah največkrat pridobijo. Luka, včeraj si nas spomnil na podobno etapo pred leti, ko je Søren Krag Andersen zmagal, pa je bil Luka Mezgec drugi, tokrat spet najboljši Danec. Kasper Asgreen tole je povedal po etapi. It means so much with the period I had the last year since my crash into the Swiss and having to leave the Tour de France last year. I've come a long way, and to cap it off with a victory like this is I want to dedicate it to all the people who helped me throughout the last year. Ja, ogromno mu pomeni zmaga sploh po zadnjem letu in nesreči, ki je imel lani na dirki po Švici. Lani je odstopil tudi na turu, odtle je trdo garal, precej napredoval, ta zmaga pa je pika na i, je povedal, posvetil pa jo je vsem, ki so ga podpirali, najbolj moštvenemu kolegu Drisu Devenincu, za katerega je to zadnji tur v karieri, pred zadnji dan dirke, pa bo praznoval 40. rojstni dan. Luka, nekaj besed o Asgreenu? Najprej beseda o tem, da mi ni bilo všeč, ko smo odhajali iz prizorišča s kolegoma in so nas danski novinari pogledali in dejali "We are sorry again", torej žal nam je še enkrat, in se nam malce opravičevali, ker nas Danci pač na tem turu nekako premagujejo, recimo temu. Sicer pa Kasper Asgreen, zanimiv kolesar, izbrskal sem podatek, da je do 14. leta počel nekaj povsem drugega v življenju, ukvarjal se je z dresuro, torej s konjeništvom, in na to presedlal na
kolo in kaj kmalo so se že izkazale njegove sposobnosti za ta šport in potem že pri 16 letih pravzaprav je šlo vse skupaj precej zares in no, leta 2016 je postal profesionalec. Pri Quick Stepu je bil že leta 2018. 1. aprila je podpisal pogodbo s to ekipo tistega leta, ker ni tako pogost pojav, se mi zdi, v svetu kolesarstva, ko se objavljajo pogodbe, podpisi pogodb takole v začetku ali pa od avgusta naprej. Potem pa je šlo vse skupaj samo še navzgor. Tole pa je bil že, oziroma je njegov 6. Grand Tour, 2-krat je že bil drugi in njegova prva zmaga, največja v karieri. Veliko krat ugotavljamo, kdo beži, ali bodo zdržali ali ne bodo. Viktor Kampenarts in Kasper Asgreen, danes imeni, ki sta nam padli v oči in tudi to, kar je že omenil Gorazd, morda na koncu, za voljo teh dveh izkušenih kolesarjev, odličnih kronometristov, to je tudi potrebno poudariti, Kasper Asgreen, 4-kratni prvak Danske v tej prvini kolesarstva in ko se kronometrista takole odpeljeta s toliko izkušnjami, se na koncu na srečo zgodi, kar se je danes. Vsi so torej pričakovali ciljni sprint, ampak glavnini ni uspelo ujeti ubežnikov. Luka Mezgec je bil precej razočaran. Prisluhnimo mu. Ni mi jasen, ko je to možen. 15 ljudi je ujel 3 oziroma 4 kolesarjev kasnaj. Kdaj ste vedeli, da jih ne morete ujeti? Ko ste vi prišli tam spredaj na čelo, je bilo že vse jasno? Ne, takrat sem v bistvu še malo upal, da nimajo več hitrosti. In da jih bojo vsaj 3-4 šprinterji prehitel, ampak je zmanjkalo. Nač, v bistvu, če bi bili bliži, bi jih lažje ujel. Sam ja, meni jasen. 4 ekipe so dale po 3-4 kolesarje in nismo mogli leti. David Črmel se je pogovarjal z Lukom Mezgecem. Igor, nekaj razlogov sem slišal po etapi Gorazd, da je prej omenil to utrujenost, tudi da ne bi bil prečni veter na koncu, veliko sprinterjev tudi ni več ostalo v glavnini, morda zaradi tega niso tako močno pritisnili v njihovih moštvih, torej zakaj se tebi zdi, da glavnini ni uspelo? Ja, mislim, da je en razlog, da so podcenjevali to ubežno skupino, ki pa je bila složna in je uspešno čuvala moči tudi do povsem zadnjih kilometrov te etape. V današnji etapi je imel veliko vlogo Viktor Kampenarts, ki ga na koncu sploh ni pri vrhu rezultatske lestvice, ker so ga edinega od ubežne skupine na koncu ujeli prehiteli in se je edini od teh v spredju popolnoma iztrošil. Še en zanimiv trenutek v etapi je bil, ko se je od Kampenartsa moštveni kolega Pascal Enkhorn skušal preseliti v ospredje, torej k tem ubežnikom, kajti v osnovni akciji ga ni bilo in ga je potem Jasper Philipsen, zelena majica, najboljši sprinter na letošnjem turu, overal oziroma poleg tega tudi mislim, da verbalno z njim nekoliko obračunaval, kajti naredil je potezo, ki ni bila nekako v scenariju Alpecina. In s tem mislim, da si je Philipsen nakopal kar nekaj nesimpatij in izgubil nekaj navijačev, ker je razmeroma nešportno se lotil kolesarja, ki nima niti približno takšnih uspehov. Na koncu res, da Enkhornu ni uspelo za nekaj metrov, da bi prišel do te etapne zmage, čeprav je njegov moštveni kolega Kampenarts največ odgaral v ospredju. Pomagali so potem pač bolj Asgrenu, da je za Soudal dosegel prvo etapno zmago na letošnjem turu, ampak mislim pa, da je sijajna poteza, da so ubežniki tokrat zmagali, ker drugače bi imeli neko monotonijo s Philipsenom, tako pa mislim, da so vsi skupaj, ki spremljajo kolesarstvo, nekoliko bolj veseli nad tem razpletom, pa tudi nad tem, da se nekakšna utopična ideja iz samega začetka etape na koncu uresniči v etapni zmagi, kajti če bi danes kadarkoli sredi etape kakšnega poznavalca vprašali, koliko je možnosti, da ta beg zmaga,
bi verjetno 50, 30, 20, 10 in tudi še 5 kilometrov pred koncem rekel, da ni možnosti, ampak enostavno sprinterski vlaki v zaključku pa niso bili dovolj močni. In ne vem zdaj, ali ni več toliko energije ob koncu tura ali pa so enostavno preveč kalkulirali, kajti videli smo, kako so jim pustili res tisto minimalno 40-sekundno prednost skozi ves zadnji del etape. To je toliko sekund, da se načeloma da zlahka kontrolirati, ampak tokrat so se pa ušteli, lahko bi recimo šli na veliko bolj zanesljivo varianto, da jih ujamejo veliko več kilometrov pred ciljem, ampak tega pa sprinterski vlaki tudi nočejo, kajti potem bi lahko sledili proti napadi drugih kolesarjev, bi bilo treba še enkrat loviti. Skratka, to je ena taka fina matematika teh sprinterskih vlakov v zaključnih kilometrih in včasih se matematična enačba ne izide. Ja, tempo je bil na začetku etape kar umirjen, na koncu pa vse ostrejši, je tudi povedal Tadej Pogačar, ki pa se je v cilju bolje počutil kot včeraj. Prisluhnimo mu. Ja, ni bil precej miren, zelo zelo močen bek je bil od štarta in ja, na koncu jim je uspel, tako da tudi v zadnji smo šli na polno zadnjih par 20 kilometrov, par 10, 20, 30 kilometrov, tako da ni bil povsem lahek dan, ampak sem se vsaj malo skočil od večerja. Včera ste potarnali, da ste sicer jedli, pa da ni šla energija v noge, je bilo danes kaj bolje, drugače? Ja, mislim, da sem se danes vsem malo bolj počutil. Mislim, ni bil tako zahteven dan, ampak ja, prišel sem v cilj kar v redu in upam, da bo jutri še boljše in soboto še boljše. Govorimo o regeneraciji, koliko pa si tak tekmovalec vrhunski, kot ste vi, na etapi, ko je malo več kot 40 km po vpreču, pa je vroče, koliko si lahko opomore? Ja, na taki vročini je res nadležno za telo. Tudi če so poprečni vati moč nižja, vse na taki vročini, na taki hitrosti, vse telo kar trpi in pa po takih dnevih, ki smo jih imeli zdaj, ja, probaš čim bolj prišparati, čim bolj se prehranjevati, hladiti in upati na čim boljše. Boštjan Ogr iz televizije se je po etapi pogovarjal s Tadejem Pogačarjem. Rad bi se vrnil na dogajanje v torek in v sredo. Tur se je prelomil v teh dveh etapah. Gorazd, veliko smo se pogovarjali o tem v zadnjih dneh. Vaš pogled na izjemen kronometer Vingegorja, predvsem pa na včerajšnji slab dan Pogačarja. Ja, kaj ne rečem, v prvi vrsti sem gledal to navijaško, kot večina Slovencev verjetno. In sem bil enostavno vesel, da je Tadej odpeljal tako dober kronometer, hkrati pa šokiran, da ga je dobesedno potolkel Jonas. Sedaj, zakaj je to, bomo verjetno še nekaj časa čakali na odgovor. Dejstvo pa je, da je že sam štart kronometra odpeljal Vingegaard eksplozivno, neverjetno agresivno vsak zavoj, tako da je že prvih 500 metrov pridobil 2-3 sekundi. Ravno tako v spust je šel Jonas v bistvu na glavo, oziroma smučar bi rekli direktno na kol. In mu ni očitati kaj za to njegovo predstavo. Seveda so se pa povsod morali dvomi, odkje taka moč, odkje taka razlika, kajti če ti premagaš tretjega oziroma nekje poznanega strojevodjo Van Aerta, ki je lani bežal praktično polovico tura sam, s tako razdaljo se vedno porajajo dvomi in tako so se porajali tudi v meni, vendar Jonas je že cel tur dejal, da že na začetku tura dejal, da bo odločil kronometer in da bo odločale minute, ne sekunde. Očitno so imeli nek džoli v rokavu, za katerega ni vedela nobena druga ekipa in ravno tako ne UAE. Tadej ne gre v bistvu za kronometer očitati prav nič, kajti dal je verjetno 110%
moči od sebe, kar je mogel, seveda je pa pokazal, da je normalen in zato naslednji dan plačal tudi tak davek. Na nek način je v bistvu v želji, da na kronometru potolče Jonasa Vingegaarda pregorel, ravno na kronometru. Pred turom smo razmišljali, da bo Pogačar zaradi pomankanja treningov bolj svež na koncu tura. To se je izkazalo za preoptimistično, morda nerealno. Zdaj, ko je tur odločen, pa so v taboru ekipe UAE precej bolj odkriti glede Pogačarjevih priprav. Tole je vodja ekipe Mauro Gianetti. We knew from the beginning, from Liège, Baston-Liège, it will be very, very complicated. Quite impossible to be at this Tour de France in a good shape. Our head of performance informed us he needs today two blocks of training, two times 1 month, and in fact he did one, even not complete, he did just 3.5 weeks of training. After the stage in Bilbao, wow, we were happy, hey, today again is immense, no, he can do it, only because it's today. But the reality is the reality, you know, the volume of work he has not done before the Tour de France, he's paying a little bit now, no? It was a Tour de France so hard, so with this big fight with Vingegaard in every stage, we don't see one stage easy, and of course, no, the fatigue has come out, and also probably he won't not expect to lose so much time in the time trial. Today, that day was first day not so good because we see his size before the start. There was not the real face of today, you know. Under Evans, Vingegaard was wow, ready for that day, you know. He lost 1:38, and yesterday probably morally, physically, the crash also in the first hour of race. You know, when you crash like this, you have an adrenaline coming out for 1 hour, but then you have you go down. If the crash, it will be in the last hour of the race, it will change. The fact that you have the crash in the beginning was not good for his body and for his power in the final. And save the second place in the general classification in Col de la Loz, in the condition that he was, only Tadej can do it. Ja, Mauro Gianetti je povedal, da so od Liježa, ko si je Tadej zlomil zapestje, vedeli, da bo težko. Vodja za priprave v ekipi je rekel, da mora Pogačar narediti dva sklopa priprav, vsak dolg en mesec, naredil pa je le en sklop, dolg 3,5 tedna. Po prvi etapi v Bilbao na turu so že bili optimistični in si mislili, da je nazaj, da je izjemen, to, da to se potem po skoraj 3 tednih tura se je poznalo, ta manko priprav, tako težek tur je bil, sploh ob izjemni borbi z Vingegaardom, brez lahkih etap. V torek je rekel Gianetti, da so v ekipi videli, da Pogačar ni v optimalni formi, precej časa je izgubil v primerjavi z Vingegaardom, že na štartu se je videlo, da ni bil povsem pravi Vingegaard, pa je bil izjemen. Včeraj v zadnji najzahtevnejši gorski etapi v Alpah pa kombinacija pripravljenosti, utrujenosti, fizične in mentalne utrujenosti, pa še nesreča na začetku etape, vse to je vplivalo, za nameček je padel na začetku etape, ne sredi ali pa na koncu etape, in na začetku se je sprožil adrenalin, pa je bil zato na koncu etape še bolj utrujen, ampak da je rešil drugo mesto v skupnem seštevku na koncu, to lahko stori samo Tadej, je povedal Mauro Gianetti, torej vodja ekipe UAE. Zanimiv zorni kot Gorazd, kaj porečete na to? Ne bi se popolnoma strinjal z njimi, ne, kajti ravno danes dopoldan so se pogovarjali nekoliko dlje časa z Andrejem Hautmanom. Do neke mere bi se strinjal, vendar tadej je nek unikat zadnjega obdobja svetovnega kolesarstva. Vemo, da hoče zmagati praktično vse tisto, kar mu njegove predispozicije nekako omogočajo. Mislim, moje mnenje je malenkost drugačno. Dejstvo je, da se bo moral tedaj v prihodnosti nekje opredeliti na neke stare recepte, ki so pripeljali vse te zmagovalce Tour de France in trenutno tudi Jonasa na specifične priprave na Tour de France.
To pomeni, da bo moral počasi malo manj dirkati na spomenikih, kajti spremljal sem vse dirke, tiste klasike, kjer je zmagoval in zmagal je tudi zadnjo dirko Amstel Gold Race, tudi Liež bi verjetno zmagal, če ne bi prišel do padca, vendar ni bilo na koncu na Amstlu, ni bilo več tiste svežine, ki jo je imel na začetku, kajti potrebno je povedati, da vsaka dirka, kjer ti zmagaš, greš praktično nekako do svojega maksimuma. In to enostavno, noben kolesar ni perpetuum mobile, da bi zdržal vse te napore preko celega leta in ohranjal nek nivo pripravljenosti enak celo leto. Zato mislim, da se bodo morali v ekipi nekako vrniti na te preizkušene stare recepte, kajti po besedah tudi Tadeja ni veliko izgubil, kajti on je bil lahko fizično aktiven, ker je imel pač poškodovano zapestje, ni imel poškodovane noge, kot ima Tratnik, jasno, ki ne more trenirati. Ne. On je lahko ohranil neko fizično pripravljenost. Po drugi strani je pa Tadej tudi nek kolesar specifičen, kot je bil recimo tudi Andrej Hauptmann, ki v vročini lahko deloval kakšen dan ali pa neko določeno obdobje, nekoliko daljšo vroče časovno obdobje pa ne prenaša tako dobro. Tako se je tudi veliko krat opazilo, saj jaz sem opazil in ravno to je bila tudi tema našega najnega pogovora danes jutraj, da ko vidiš Tadeja, ja, vedno pije samo vodo, ne? Kajti kako vidimo, da pije vodo? Vedno dobi od kolegov iz ekipe vodo, jo spije, nekaj spije in potem se polije. Praktično ga nikoli ne vidiš, da pije kaj drugega. In voda jasno te izčrpava. Ni voda, včasih bi rekli tudi začeval, ni dobra. In preveč vode tudi ni dobro v tako vzdržljivostnih športih, kajti v vročini se on še dodatno izgublja tekočino in ta znoj te v bistvu na nek način spira. Ampak pustimo to, še vedno je meni bolj nekako bi se odločil za to, da tudi enostavno ima prenaporen tekmovalni program spomladi in ko bodo nekako to nekoliko zmanjšali, da bo tudi sredi sezone nekoliko svež, bolj svež, bo tudi na turu bolj uspešen oziroma bolj uspešen, bo mogoče pariral tudi Jonasu, čeprav je za te dejanske podatke se da Jonas nedosegljiv za vse kolesare, praktično za celo skupino. Ne? Za celo skupino in to je nekako uvod v ta demant, nekako izjave Mauro Gianettija. Tudi Hauptmann se je nekako strinjal s to zadevo, tako da bomo videli, kaj bojo njihovi klubski strategi poštudirali za prihodnje sezone. Si pa predstavljam, da je Tadej takšen, ki bi želel dirkati tudi na enodnevnih klasikah, ker je tam konkurenčen, ker lahko pride do zmag, ja, ki so mu pomembne. Seveda, Tadej je še vedno lahko na rekovajih rečemo kolesarski pobolin, včasih naredi nekaj tudi preko vseh načrtov svojih klubskih glav in zato je tudi zanimiv za svetovno kolesarstvo, kajti včasih napade bistveno prej, kot bi vsa stroka predvidevala in zato je verjetno zanimiv in tudi všeč toliko gledalcem kolesarstva, oziroma spremljevalcem kolesarstva po svetu. Tada je kolesar, ki lahko praktično zmaga skoraj vsako dirko. Sem prepričan, če bi danes mu rekli, da mora biti v prvih pet v šprintu ali pa da bi moral šprintati za zeleno majico, da bi tudi tu bil v samem vrhu. Vendar pač njegovi cilji so zelo visoki in ne gre pa vse z glavo skozi zid, kajti tudi on je samo normalen, kar je pokazala jasno situacija včeraj, ko je popolnoma pogorel. Me pa čudi, da v bistvu vsi zvezdniki, vsi zmagovalci tura so nekako prišli vedno v krizo na vsakem Tour de France. Tako je tudi Tadej prišel včeraj. Jonas v bistvu neke take ogromne krize do danes še ni doživel in zato je verjetno tudi danes lahko rečemo z lahkoto osvojil tudi Tour de France. Ne? Po eni strani to naredi Tadej, da gre tudi kdaj po svoje, da gre tudi na enodnevne klasike. Če bi morda se bolj klasično pripravljal na Tour,
ali ni bojazen, da bi nekaj TD-ja potem zmanjkalo, da ne bi bil več on-on? Imate tu kakšne pomisleke? Pa mislim, da glede na to, da hoče on svoje ime na listo zmagovalcev opisati na veliko tekem, mislim, da prav veliko teh pomembnih tekem v kolesarstvu ni več za njega. Ne? In bo imel tudi čas, da se bo sredotočil samo na Tour de France, mogoče še na svetovno prvenstvo in pa seveda še na tiste dirke, ki mu še manjkajo, Giro, Vuelto. Tako da mislim, da ima toliko pametnih svetovalcev in toliko možnosti, tudi toliko možnosti, da sam vpliva na letni program dirkanja, tako da verjetno bodo našli pravo rešitev, da se bo še kdaj našel na zmagovalnem odru Tour de France. Seveda pa drugo mesto za mene še vedno izredni uspeh, vendar Slovenci smo v bistvu zelo zahtevni, ko hočemo biti vedno večji od Kitajske ali pa Združenih držav Amerike, kar pa seveda ni možno. In za mene je drugo mesto še vedno izredno velik uspeh. Kljub vsemu pa pred leti, ko sem bil še selektor moške reprezentance, sedaj ženske, sem vedno dejal, kolesarstvo je globalen šport in vsaka slovenska uvrstitev na velikih dirkah, na svetovnih prvenstvih, evropskih prvenstvih, na takih dirkah, kot je dirka vseh dirk, Tour de France, da imamo Slovenca v prvih 20, je izredno velik uspeh. Ja, jaz bi dodal, da mogoče pri 24 letih bi bilo že prezgodaj, da bi se tedaj popolnoma fokusiral samo na dirko po Franciji, zaradi tega, ker na koncu niti ni garancije, da boš to dirko vseh dirk dobil. Tadej Pogačar pa je kolesar, ki ima rad vse zvrsti kolesarstva in vse mogoče dirke. Sam mogoče v teh dokaj mladih letih ga še ne bi povsem specializiral za tur, čeprav se zdi, da je zdaj danski tekmec pa res tako dober in tako močen, da bi bil to edini recept, da pač vzameš enak ciklus priprav in si praktično samo enkrat na sezono dober, da bi bil to edini recept, da to dobi. Ampak vidimo, da tadej dirka od zime v ciklokrosu do potem tistih februarskih dirk v Španiji, ki nimajo nekega velikega pomena, mu pa nekako dajo krila, da tam že začne zmagovati, ker enostavno rad dirka in rad zmaguje. In ob naslednjem jesensko-zimskem premoru se bodo pač v ekipi usedli s Tadejem in ga bo vprašali, kaj ti pravzaprav v tej fazi karijere več pomeni, ker sposoben je zmagati praktično vse, česar se loti. Je pa nekako, ja, tako kot Gorazd pravi, tradicionalni recept za tur je pa, da si samo enkrat v sezoni na višku. Vidimo tisti stari šampioni izpred 10-20 let, praktično marca, niso bili sposobni dobiti nobene dirke. Julija pa seveda z atomskimi predstavami, tako da zdaj tadej iz tega recepta odstopa, pravzaprav pa v njegovi glavi, da čim dlje dirka tisto, kar ga veseli, ker če ga bodo prehitro ukalupili, je pri Pogačarju pač edina nevarnost, da ne bi bil več dober, če zgubi motivacijo in tisto, ko se zjutraj zbudi, da ne bi več hotel iti na trening, na kolo. To je pri njem pač edina nevarnost, ki jo jaz vidim. Mm-hmm. Se ravno to, kar si sam povedal, da v bistvu izhaja iz njega, da njega vprašajo, kaj si on v bistvu želi in potem se stavljajo naprej plan. To se mi zdi verjetno, ja, najbolje za naprej, ne? Ja, ko bo veteran, ko se bo bližal 30-im, bo verjetno pač si moral zelo, zelo ozek krog dirk izbrati, na katere bo štartal v sezoni in med njimi recimo tur. Pri teh letih pa mogoče še ne, ampak mi lahko zdaj tule razpredamo o tem 2 uri, to je stvar njega in njegovih moštvenih šefov.
Gremo k ženski kolesarski reprezentanci. Gorazd, vi ste selektor reprezentance. V nedeljo se začne tur in sicer bo tam ena Slovenka, to je Špela Kern. Prisluhnimo izkušeni tekmovalki, ki je 10-krat bila doslej na stopničkah na tekmah državnega prvenstva, 4-krat druga, 6-krat tretja, tekmuje za Cofidis, torej za francosko ekipo, tako da razmišlja pred turom. Sem res, res vesela, pa v bistvu počaščena, da sem sploh v ekipi. To je zame že velik dosežek in se res, res veselim dirke. Tudi zornik sem se pripravljala zadnji mesec izključno na to, z mislijo na to dirko, tako da jaz mislim, da sem res, res pripravljena. Tja grem kot pomočnica Nemki Klari, ki bo vozila tudi za generalno razvrstitev. Moja naloga bo predvsem pomoč v težjih, bolj hribovitih etapah. Predvsem da ta v smislu, da jo pomagam pred klanci, da jo pomagam v prvem delu klancem in da čim dlje seveda ostanem z njo. Jaz seveda si želim, da bi bil kakšen dober beg, da bi bila lahko tudi v kakšnem begu in potem, ko se enkrat v begu, se pa lahko zgodi marsikaj. Gorazd, jo lahko predstavite, kakšna kolesarka je? Tako, vse te kolesarke, ki so trenutno v World Touru, od Urške Žigarte, Eugenije Bujak in pa Špele Kern, pa še prej Urša Pintar, so šle skozi ekipo BTC City Ljubljana. Je izredno tehnično podkovana kolesarka, nekako nadstandardno, tako kot se tudi nekateri moški, recimo Luka Mezgec, če smo ga gledali danes v šprintu, je neverjeten. Ne? To je tako dobro, da ga Gronovega niti slediti ne more. Nekako tako dobro je tudi Špela v tistem prerivanju v skupinah. Manjka je nekoliko fizičnih sposobnosti na vzponu, drugače pa vedno izredno pridna in pa borbena kolesarka, tako da vedno svoj maksimum na dirkah. Sem zelo vesel, da je ekipa Cofidis uvrstila za ekipo na Tour de France, kajti Tour de France je avtomatsko postal ženska največja dirka na svetu, čeprav je Giro nekoliko daljši in tudi po konfiguraciji nekoliko težji. Ne bo pa ona edina Slovenka na Touru, kajti verjetno oziroma zelo verjetno bo vozila tudi Eugenija Bujak, ki prvotno ni hotela na tur, vendar ker je prišlo tudi do poškodbe v ekipi, bo zelo verjetno tudi ona štartala Tour de France, ni pa hotela zaradi tega, ker bi jo tam ekipa enostavno izčrpala do potankosti, tako da verjetno na svetovnem prvenstvu potem na kronometru si, se tako mi je povedala, ne bi mogla doseči tistega zaželenega rezultata. Je pa jasno, tako kot je v moškem kolesarstvu vsakemu dekletu tudi velika čast nastopiti oziroma biti izbran za ekipo na Tour de France, kajti vemo, da vse te največje ekipe imajo že po 15, 18, 20 kolesark in da si izbran v šesterico oziroma sedmerico, kolikor jih lahko štarta, je seveda neka potrditev kvalitete. Omenili ste že svetovno prvenstvo v Glasgow, začne se že čez dva dobra tedna, torej čez dobra dva tedna, torej le nekaj dni po koncu ženskega tura, cilji in pričakovanja slovenske reprezentance. V bistvu bosta na kronometru bosta nastopili državna prvakinja Urška Žigart in pa Eugenija Bujak. Na cestni dirki bodo pa nastopile prve tri z državnega prvenstva. Vedno se odločim, da dam najboljše na državnem prvenstvu, kjer imajo vse enake pogoje. Tudi izberen za državno reprezentanco na evropskem ali svetovnem prvenstvu, razen če potem katera od tekmovalk ne želi, vendar na srečo je tu odnos do reprezentance malo drugačen kot pri fantih in na kar sem zelo ponosen. Kajti vsem je bilo vedno čast nastopiti za državno reprezentanco. Na cestni dirki bodo nastopile Urša Pintar, Špela Kern, že omenjena, in pa Urška Žigart, ki so bile prve tri na državnem prvenstvu. Je pa res, da nekako cestna dirka najbolj ustreza Eugeniji Bujak, vendar
Žal je njena pripravljenost v letošnjem letu izredno, izredno slaba, kar je tudi bilo žal posledica slabega rezultata njenega na državnem prvenstvu in to je pa tudi posledica njenega trošenja v ekipi, kajti preveč pošteno dekle in na ekipnih dirkah za ekipo vedno da svoj maksimum, vemo pa, da tudi ona ni iz železa oziroma iz kamna, da bi zdržala vse te napore, zato tudi ima neke zdravstvene težave in lahko rečem samo škoda, da ni bolje pripravljena, kajti ona je v Glasgowu že nastopila na podobni cestni preizkušnji na evropskem prvenstvu in dosegla 12. mesto na cestni dirki in mislim, da 7. mesto na kronometru, tako da se v bistvu z optimizmom vrača v Glasgow, vendar žal je njena pripravljenost bila na državnem prvenstvu kot tako slaba, da se je uvrstila šele na 4. mesto. Sedaj pričakovanja, kot ste me vprašali na začetku, so seveda v športu vedno izboljšati predhodne rezultate, če se liti dajo, ne? Kajti doslej sta najboljši uvrstitvi na svetovnih prvenstvih dosegli Evgenija Bujak, 14. mesto in pa 17. mesto Urša Pintar, če bi bila na tistem svetovnem prvenstvu sposobna doseči še več. Ne vem, če bomo na tej preizkušnji, ki je v bistvu izredno tehnična, lahko dosegli oziroma presegli te rezultate, bi bil pa seveda vesel uvrstitve v prvih 30 na taki preizkušnji, ki praktično ne ustreza nobeni od teh treh, ki bodo nastopile. Žal sem nekako na ta račun v nekem pad položaju, kajti Evgenij Bujak ustreza, vendar je slabo pripravljena trenutno. Ostalim trem pa trasa ne ustreza, tako da vendar vem, da se bodo dekleta potrudili tako, kot se vsako dirko in upam, da nas oziroma me bodo presenetile. Glasgow torej združuje svetovno prvenstvo v več različnih kolesarskih disciplinah. Res bodo najboljši kolesari na svetu začetek avgusta na Škotskem. Vrnimo se za konec še k Touru. 19. etapa jutri precej bolj razgibana kot današnja. Na koncu 25 km pred ciljem vzpon tretje kategorije. Skoraj gremo na slonokoščeno obalo na mesto Côte d'Ivoire, pa se vzpon imenuje Côte d'Ivory. Luka, kaj nas čaka? Ja, precej bolj razgibana etapa kot danes, kot si že omenil, ampak potem bo sobotna še precej bolj razgibana, tako da nekje vmes Moran en Montagne je ciljni oziroma začetek etape, potem pa cilj v Polniju, kjer pa nas čaka na koncu zanimiv zaključek, več kot 5 km bo šlo naravnost, ne bo pa šlo povsem, malce bo šlo na okrebar tudi pred samim ciljem, no, tako da bomo videli, ali bo to priložnost recimo za Mateja Mohoriča ali pa ne bo in ko smo že prejle govorili o svetovnem prvenstvu, Matej Mohorič je kar precej razburkal slovensko javnost s tem, ko je med turom zdaj le 2 dni nazaj, mislim, da prvič sporočil, da ga ne bo na svetovnem prvenstvu in kot vemo pred časom tudi že odpoved strani Primoža Rogliča in pa Jana Tratnika. Ja, še se bomo temu posvetili do konca tura v podcastu Tour 202. Hvala vsem, Gorazd, vso srečo v tej sezoni sploh na svetovnem prvenstvu na Škotskem. Luka, Igor, se slišimo v naslednjih dneh. Še 3 etape so torej ostale do konca tura. Ena je ravninska, ena gorska in jutri še ena hribovita. Uživajte, se slišimo. Tour 202.